videl, sem videl. Kar z miško, levi monitor je, desni pa. Začnimo zdaj s plenarnim delom 23. slovenskega statističnega kongresa. Uvodna predavanja bodo pravzaprav uvod v srednje teme letošnjega kongresa. Označujeta ga medkulturnost in meddisciplinarnost, ki sta povezani s slovenistiko prostora, v katerem se nahajamo. Posebej bomo izpostavili pomen primorske književnosti, tudi narečne, v okviru slovenskega in širšega medkulturnega in mednacionalnega okvira. Osrednja tematska pozornost bo namenjena raziskovalnim in pedagoškim dosežkom slovenistike oziroma slavistike na Univerzi na Primorskem. Potem pa bodo, kot ste danes že slišali, potekali še sekcije z vrsto drugih tem. Besedi pa zdaj vabim akademika, cenjenega predavatelja, prešernoslovca, literarnega teoretika in zgodovinarja Borisa Paternuja, ki je na prav poseben način povezan s koprsko slovenistiko. Spoštovani gospe in gospodje, dragi kolegice in kolege, torej, kaj ne rečem, najprej vesel sem, da lahko od blizu pozdravim Univerzo na Primorskem, njeno fakulteto za humanistične vede in seveda slovenistiko, ki nas je pripeljala danes tukaj. Dali ste mi besedo in jaz sem si izbral temo o jezikih in sicer temo o koeksistenci jezikov, natančneje koeksistenci jezikov na univerzi. To temo nisem izbral slučajno, izbral sem zato, ker Koprska fakulteta je v bistvu zasajena na prostor, ki je odnedaj prostor izredno vitalnih kontaktov med jeziki in kulturami, in to se poznam pravzaprav v vseh njenih strokah. Tudi na slovenistiki, kjer vedno slišimo temo večjezičnost ali novokulturnost. Torej k stvari. Koeksistenca jezikov je eno temeljnih vprašanj našega časa. Obrnimo ga tokrat na naše božje območje, to se pravi na univerzo, oziroma če se nekoliko natančim na prvi, današnje osobe slovenščine na univerzi. Pri tem gre seveda najprej za stanje tako imenovane jezikovne zavesti, natančneje kulturne jezikovne zavesti, ki na naših najvišjih izobraževalnih ustanovah danes odloča o sobivanju jezikov. Gre za jezikovno ozaveščenost, ki na univerzi ni samo predmet lingvistike. To je več vsega globlje izobraževalno in kulturno strategijo te visoke ustanove. Mišljenje o jeziku v resnici od znotraj posegalo vse naše stroke in discipline. Je, ali ne bi bilo del globinske intelektualne orientacije univerze, in njenih učiteljev, del njihovega kreiranja stroke. Jezikovne zavesti seveda ni mogoče predpisati. Kot na univerzi nobenega mišljenja ne kaže zaustaviti, ostalo naj bi odprto po vse smeri tudi v erzijo. Vendar pri vsem tem ne moremo mimo nekaterih temeljnih pogledov, dognanj in občih soglasij, doseženi v sodobni kulturi razvitega mišljenja o jeziku in o razmerju med jeziki. Naj tu omenim nekaj takih osnovnih izhodišč. Obzorje sodobne jezikovne znanosti in kulture je v načelu odprto vsem jezikom in njihovemu obstajanju
in ne pristaja na izključevanje. Še več, raznolikost jezikov se šteje za vrednoto, ne za moč. Umberto Eco je, na primer, svojo interpretacijo svetopisarske geneze babilonski mit postavil tako rekoč na drugo. Namesto kazni za človekovo ošabnost je nesrečno zmedo jezikov, konfuzijo linguarum, razvezal v bogato različnost in sobivanje naravnih jezikov. Zadaleč nazaj in za naprej se je obrl vsem poskusom ustvarjanja enotnega, tako imenovanega popolnega jezika, in dokazal, da so v zgodovini vsi poskusi te vrste propadli. V knjigi z naslovom Iskanje popolnega jezika v evropski kulturi je postavil tezo, da se je Evropa po propadu latinskega Rima sploh začela s rojstvom ljudskih jezikov. In ne samo to, ob njihovi različnosti je začela razmišljati tudi o lastni usodi večjezične unije. Tako je iz babilonske zmede jezikov nastal mozaik narodov. Če to veliko jezikovno, pa ne samo jezikovno zgodbo, pogledamo iz našega slovensko-germansko-romanskega zgodovinskega trikotnika, so prenovna imena Dante, Luther, Trubar. Seveda pa je babilonska rana, kot pravimo Eco, v resnici zaceljena samo v razviti in humanizirani coni sodobne svetovne jezikovne zavesti. V politični resničnosti so stvari lahko zelo drugačne, celo v samem središču današnje Evrope. Kot ima na primer Švica 4 uradne jezike, nemščino, italijanščino, francoščino in retoromanščino, pa je v Franciji odpor avtohtonih manjšinskih jezikov že od nekdaj in še zmeraj močan in neprikrito podcenjeval. Država tudi še ni ratificirala evropske listine za regionalne in manjšinske jezike. Tako se manjšinskim jezikom v Franciji bodi slabše kot v Španiji, ker ima da na primer katalonščina in baskovščina več pravic, celo večina tečajev na Barcelonski univerzi poteka v katalonščini. Pascal Diop je v tedniku L'Express zelo kritično prikazal stanje teh stvari, hkrati je pa upozoril na nov pojav, na množične demonstracije v mnogih francoskih mestih zoper konzervativno jezikovno politiko. Vprašanje je prodrlo celo na vidno mesto predsedniške predvolilne kampanje. François Hollande se je zavzel za ratifikacijo evropske listine, Nicolas Sarkozy pa je izpostavil geslo, citiram, kdor ljubi Francijo, ne bo predlagal ratifikacije. Primorski dnevnik, edini slovenski časopis, ki skrbno sledi današnji usodi manjšinskih jezikov, je objavil zanimiv geoesej. Torej, je v današnjem javnem mišljenju in ravnanju z jeziki lahko marsikaj narobe. Mogoča je tudi varianta nesolidarnosti med njimi, ki se najprej prikaže, najprej pokaže v a priori hierarhizaciji. Takoj zatem v mentalnem podcenjevanju, nato v izobraževalnem zapostavljanju in naposled v upravnem odrivanju enega ali več sobivajočih jezikov. Na tem območju imamo Slovenci za sabo veliko zgodovinsko izkušnjo. Slovenci za sabo izkušnjo, vendar pa kljub hudim amputacijam našega ozemlja se ta izkušnja ni stekla slabo. Saj smo naposled prišli do svojega, z ustavo zavarovanega uradnega jezika, od tog pa še naprej do uradnega jezika na mednarodni ravni. Do jezika, v katerem bi lahko rekli, da je zdaj na zunaj tako rekoč varno. Vendar od znotraj, v naši lastni miselnosti, priznajmo, ni več tako trden in zavarovan, kot je bil skozi stoletja zunanje ogroženosti. Pozitivna koeksistenca jezikov ali njihovo sožitje pa ima globlje zaledje v izvornem spoštovanju in vrednotenju
jezika samega, jezika kot takega. Kot antropološkega organa, ki človeku omogoča temeljno življenjsko komunikacijo in formira tudi njegovo mišljenje. Med najstarejše slovenske zapise takega izvornega vrednotenja sodi na primer dan latino zapis v Bibliji 1584, ki pravi takole, da ne nobene kraftniše in ožlahtniše reči ali dela na človeki, kakor govorjenje. Zato, ker se človek skozi govorenje od druge zverine noči, večkrat skozi obraz ali druga dela. Toleranca med jeziki je bila v reformaciji močna in je temeljila na svetem Pavlu, na njegovem izreku, da bodo vsi jeziki slavili Boga. Pozneje, v obdobju evropskega razsvetljenstva v 18. stoletju, se je jezikovna toleranca sekularizirala in premaknila v območje naravnega prava. Od to se je nato v prvi polovici 19. stoletja močno okrepila in se univerzalizirala v mišljenje, da imajo vsi jeziki pravico do svojega obstoja, da vsak jezik izraža svojega duha in je poglavitno znamenje narodne identitete. Eno prelomnih imen v tej zgodovinski črti, jezikovnega ustvarjanja, je seveda Herder. Pomemben tudi za jezikovno prebujo slovanje. Kmalo zatem najdemo pri Wilhelmu Humboldtu, že kar sodobno zvenečo misel, pri Humboldtu, da je človekova prava govorina v resnici jezik. Hegel je spoznanje te vrste radikaliziral v družbeno smer. Pravi, govoriti in misliti v svojem lastnem jeziku spada v obliki osvoboditve. Spomnimo se tudi Prešerna, ko je v nekem, to poznate, izpostavljenem trenutku zapisal misel, s katero je svoje celotno pesniško delo osredinil v en sam pogovorni cilj. Pravi, namen naših pesmi in siceršnje literarne dejavnosti ni nič drugega, kot kultivirati naš materni jezik. Tako je pisal 5. julija 1837 prijatelju Stanku Vrazu, ki je resigniral na slovenščino in se nazadnje predal misli, da je lastno književno smiselno ustvarjati samo jezik, ki ga govori najmanj 5 milijonov ljudi. In če preskočimo stoletje, moderna semiotika, ki je svoje skrajno razvito občutljivostjo za razlikovanje pomenu, pri opazovanju pa tudi potrebanju jezikovnih identitet, šla še dlje. Pri Vjačeslavu Ivanovu lahko srečamo misel, vsak jezik ustvari določen model univerzuma, določen semiotični sistem razumevanja sveta. In če je svet opisan na 4000 načinov, nas to bogati. Morali bi skrbeti za ohranjanje jezikov, tako kot mislimo na ekologijo. Umberto Eco gre mimo te škole še nekoliko dlje in navaja Benjamina Worfa, ki pravi, citiram, da je vsak jezik zmožen izraziti vizijo sveta na način, ki ga ni mogoče prevesti v druge jezike. Pri nas je te reči, preprosto povedal Kozmet, v eseju o misli o jeziku leta 1963. Pravi, resnica človeštva ima veliko obrazov. Vsak jezik zase je del te resnice v svetu in življenju. Jezik ni isto pojmovanje stvari. Vsak jezik je drugače zajema, vsak se drugače odreka. Kozmet je bil pozorno pozvalec jezika, gledal je daleč čez, pravi sam drobnjakarske, slovnične pravilnosti, ki so od nekdaj obremenjevale naše mišljenje. Zamislil se je na doseženo razvitost slovenskega jezika in njegovo izražno zmožnostjo. Tako le pravi, Slovenci smo jezik kot sistem besednega izražanja razvili do takšne oblikovne dognanosti, da ne zaostajamo za drugimi starejšimi jeziki. Po njegovem slovenščina pravi odprto za oblikovanje resnice v vsem stvarnih položajih.
Zanima je njegovo dodatno opažanje. Namreč, Trazdovenci z možnosti svojega jezika pogostoma nismo kost. Zaradi svoje notranje kompleksnosti in nesproščenosti, zaradi svoje, kot pravi, podedovane nevere v življenje in vase, torej tudi zaradi nevere v svoj lastni jezik, če podaljšamo veliko njegovega sklepanja. Potem se kaže vrniti k središču napovedane teme, kako je na današnji univerzi z jezikovnim inženjerjem in s koeksistenco jezikov v njeni izobraževalni strategiji. Vprašanje seveda ni samo naše, ampak zadeva, kot rečeno, velik del evropske univerzitetne resničnosti. Najprej je tu seveda dejstvo, da večjezičnost sodi med osnovna načela znanosti in znotraj univerze. Tudi izbira vodilnega jezika mednarodne znanstvene komunikacije je določena in v našem času pripada veščini. Veljavnost angleščine v znanosti ne more ostati brez njenega ustreznega prenosa v univerzitetni izobraževalni sistem, ker sta učenje in znanost nekaj neločljivega. Vendarle pa ta današnji jezikovni aksiom za univerze zunaj anglosaškega sveta v resnici ni enostavno biti enoumen, pa tudi rešljiv ni po poti poenostavljenega jezikovnega pragmatizma. V sami naravi univerze je namreč že odnegna njena globoka zavezanost dvema temeljnima smerima. Zavezanost univerzalizmu in regionalizmu. Hkrati, svetovljanstvo in zasidrenosti vlasta, zgodovinska in jezikovna tla. Obe smeri sta bili že od začetka sotvorni, tako je naprimer Friedrich Schlegel, eden vodilnih mislecev iz Humboldtovega časa zapisal, citiram, da je univerzalna izobrazba naš edini povratek naravi. Odločen nastopil proti izolirani nacionalni umiki, kot pravi, in zavrtim turistom. To so tudi preširno doma. Pri vsem tem univerzalizmu pa je po drugi strani veliko pozornost posvetil domači, nemški jezikovni kulturi, njeni zgodovinski izkušnji in naposled njeni moderni estetski preobrazbi. Tudi Matija Čop in France Prešeno sta se globinsko orientirala prav po Šleglu in slovensko literarno kulturo utrdila tako, da sta jo iz domačinstva pognala v evropski duhovni in stilni univerzalizm takrat. Novodobna univerza je pri vsem svojem kozmopolitizmu znala odpirati pogled v lastni prostor in k svojemu ljudstvu, ter znala odkrivati njegove naravne, zgodovinske, kulturne in jezikovne posebnosti. Bila pa ta univerza ni samo poznavalec, temveč tudi potrjevalec in reprezentant jezikovne unike, ki je zrasla iz njenega prostora. Pri vsem tem pa vemo, da sodobna globalizacija, natančneje njena poenostavljena pragmatična višnjenska varianta, ki pa je danes močna, nedomišljeno posega v obstoj take notranje organske, kulturno utemeljene in zgodovinsko nekam zasidrane univerze. Pravzaprav gre za omejevanje ali brisanje njene identitete. Zato, ker je na poti univerzite naj bi bila prirejena proizvodni in trženju znanja za bolj ali manj takojšno profitno rado. Sveda bodo pri tem prizadeti celi kompleksi akademske strokovne izobrazbe, še posebej humanistične. Pri takem poteku stvari pa se razločno pokaže tudi oženje univerzitetne jezikovne strategije. Začne se odrivanje nacionalnih jezikov, tudi so angleščina, odrivanje pedagoške prakse. Namesto smotrno urejene in funkcionalno premišljene jezikovne koeksistence, nastaja hierarhično urejena vladavina enega samega. Povedano naravnost gre za to angleščine univerze.
Pri nas je tudi čisto daje nekako v zadnju in bolj potihem, čeprav lahko beremo tudi vrsto ugovorov pri špisotu Lisi, koprske odreze. Ponekod na tujem se pojavljajo v ostrejši obliki. Italijanski dnevnik Corriere della Sera je na primer odprl široko razpravo. Eden izmed vidnejših prispevkov lista z naslovom Če se naše univerze spreobrne od angleščini, je 4. aprila 2012. V podnaslovu so izpostavljeni obe gesti spopada. Eno gesto je odprimo se svetu, drugo pa ne, gre za kulturno pomoto. Prvo stališče pravi minister inženir Francesco Profumo, ki pravi, če hočemo tekmovati z najboljšimi, je potrebna internacionalizacija. Na drugi strani je lingvist tukaj Zerjani, ki se odlaša s internacionalizacijo, vendar tako, da se ne odpovemo maternemu jeziku. Odpovedati se v univerzitetnemu študiju v italijanskem jeziku pravi pomeni njegovo vračanje nazaj proti narečju. Spopad med tehniki in humanisti v narekovaju, če stane poenostavimo, ni nov. Molčan sunek se je zgodil že leta 2004, ko je milanska politehnika odpravila dvotirni študij s predavanji v italijanščini, dve tretjini in v angleščini, ostala tretjina, ter prešla na en sam, kot pravi, osnovni tehnički jezik, ki je angleščina. Med glavnimi razlogi, ki jih generalski rektor navedel za tako odločitev, je bila želja po pritegnitvi tujcev na italijansko univerzo in uporabnost njenih diplomatov, kot pravi, na internacionalnem tržišču dela. Na tako pot internacionalizacije so stopile tudi znane privatne univerze, za njimi pa še državne. Na turinski tistim študentom, ki so sledili predavanjem angleščini, ni bilo treba plačati tistine. Ob tej redukciji domačega jezika, ko zaradi jezikoslovca Luka Serjani in tudi Demauro, na negativne učinke, ki jih bo enostranska jezikovna praksa, povzročila umski dinamiki študentov. Pisatelj Sandro Veronese je poiskal argument podobni smeri. Pravi, s pomočjo jezika organiziramo misel. Dobro je poznati prevladujoči jezik, vendar materinščine ni mogoče izbrisati. To je samo izsek iz italijanskega območja današnje temeljne dileme v jezikovnem mišljenju, jezikovni strategiji novih univerz. Morda bi ob evropskem boju za razumno ohranitev nacionalnih jezikov na univerzah kazalo premisliti še neko razsežnost stvari. Treba je namreč vedeti, da jezik na univerzi ni samo sredstvo sporazumevanja, je tudi prostor njegovega kreiranja. Na univerzi se učitelji in študenti srečujejo s poimenovanjem na novo odkritega, na novo spoznanega in domišljenega, na vseh področjih človekovega dela, pa tudi z mišljenjskimi premiki v osebni biti. Za živo moderno refleksijo ne zadošča že obstoječa, utrjena in prevajena jezikovna mreža izražanja. Tudi v jeziku je treba naprej, tako v besedju kot v označevalni moči in dinamike povedanega. V notranji arhitekturi jezika sploh, če uporabimo pojem Mišela Foucaulta. V svojem velikem delu Arheologija humanističnih znanosti je Foucault nazorno potrdil tezo, da je jezik treba gledati njegovi zmožnosti neustavljive rasti. Podaljšal je že davno misel Adama Smitha, da je jezike treba obravnavati kot stroje, ki se postopoma izpopolnjujejo. Jezik se buje in razumeva, kot pravi Foucault, citiral, napredovanje duha od najpreprostejših predstav do najnatačnejših analiz ali najkompleksnejših kombinacij. Njegove izražne možnosti niso zamejene. Pravi, če lahko govorica predstavi vse predstave, je čisto upravičeno element univerzalnega.
obstajati mora vsaj možnost take govorice, ki v besedah zajame celoto sveta, konec citata. Torej, možnost take govorice, ki, torej, če povem nekaj drugače, vsak jezik nosi v sebi potencijalno univerzalno dimenzijo. Pričemer se da še zmeraj živi od vsakdanjega govora. Razen če gre v svoji znanstvenosti čez, naprimer matematik, ki skuša, pravi Foucault, vse jezike nadomestiti sistemi umetnih simbolov. To je že drug problem. Foucault tudi postavlja jezik in njegov formiranje v zgodovinski, narodno-zgodovinski kontekst. Že pri razmišljanju o tem, kaj naprimer pomeni nastanek nekega nacionalnega slovarja, se opre na Diderota, francoski enciklopediji z 18. stoletja, ki pravi: jezik in ljudstva imajo svoj slovar, ki je nekakšna biblija vseh spoznanj tega naroda. Foucault kot zgodovinar in kot semiotik še naprej in v jeziku zna rediti zgodbo človekovega bivanja in narodnega bivanja. Prihaja do sklepa, ki se glasi. Tu se ponuja možnost, da na podlagi jezikov napišemo zgodovino svobode in suženstva. Rad bi videl slovenskega lingvista, ki bi napisal zgodovino slovenske jezike na podlagi tega svobode in suženstva. To je bila sjajna zgodovina. Kaj naj torej danes rečemo ob vsem tem? Ali bo odstranjevanje slovenske jezika z univerze nekoč pomenilo znamenje naše nagnjenosti k svobodi ali podrejenosti k suženstvu? Odločamo sami nekdo, ki je nad nami ali zopr nas. Tudi stanje jezika samega ne priganja k odstopanju. Slovenščina je danes še notranje kompletni, socialno in strukturno nereduciran, ter odprt jezik. Daleč od jezika miroljubnih poljedencev, iz katerega sta ga učinkovito pomagala izvleči čobi prišel in mu pokazala kot notranje univerzalnosti, obtrne po Piterjevem zavedu živega ljudskega jezika. To svojo pot je jezik do danes tudi uspešno prehodil, tako da bo v vsa terminološka in stilna območja. V književnosti je svobodno razprostrt, kot je nikoli do svej, tega ne opazimo, ampak jezik današnje književnosti je izredno široko razprt. V vseh smerih. In v bogati izbiri terminoloških slovarjev je prizrc prav prišel slovensko tehnično izraz Andreja Šmarca in Jakoba Millerja. Torej, umik slovenščine z naše najvišje izobraževalne ustanove bi povzročil veliko okrnitev tega jezika do njegove kompletnosti. Pomenil bi pot slovenščine v domačo copati, če prosto ponovim jezno misel kompetentnega lingvista Janeza Orešnika. Pot nekam nazaj v smeri tistega stanja, ki ga je Peter Handke v najnovejšem romanu še zmeraj vihar, nemškem romanu še zmeraj vihar, na podlagi svojih otroških in mladostnih izkušnjah Koroškem, imenoval hišni ali dvorišni jezik, celo hlevski jezik. In skrajno tempočutno opisal njegovo socialno psihološko stisko. Noben slovenski pisatelj ni tako psihološko prodrl v opisu slovenske jezika kot nemški pisatelj Peter Handke. Gre za roman, ki je tudi roman o našem jeziku, celo okrožaju skrajno negativne koeksistence. In na koncu še kratek povratek izhodišču vseh teh razmišljanj k Hegelovemu stavku, ki je zelo preprost. Govoriti in misliti svojim jezikom spada prav tako kubiti osvoboditve. Če pomisel postavljamo moče nekih temeljih človekovih pravic, ni daleč vprašanje, ma nima naš človek pravice do svojega lastnega jezika. Torej, do tega, da govori in misli in piše svojim jezikom na vseh stopnjah izobraževanja, tudi na univerzi. Ne glede na smotrno in dobro razvito mrežo predavanj in praks v angleščini, naprimer, naj bi na slovenskih univerzah in vseh njenih stopnjah imela slovenščina veljavo dominantnega jezika. Seveda ne v škodo usvajanja in visokega obvladovanja stroke v angleščini, to se pravi v razumni
in odprti koeksistenci z njo. Definirano, definirani in dinamični hkrati. Če ni definirana, je to anarhija, kot je danes v naših univerzah, v bistvu vsak počuti, tako rekoč odloča svojem jeziku. Ja, hvala lepa za potrpežljivost. Tukaj bi še opozoril, da predvorite teze profesora Jana Dovrešnika v prejšnji, v zadnji sobotni prilogi, ker daje predlog Akademije SAZU o ohranitvi slovenske slovenščine na univerzi in v znanosti. Hvala lepa. Fakultete za humanistične študije Univerze na Primorskem, izredno profesorico dr. Vesno Mikolič, jezikoslovko in oblikovalko slovenističnega programa na Fakulteti za humanistične študije. Prav lep pozdrav, dovolite, da stoje, povem svoje predavanje. Učila sem se pri profesorih, kot je bil dr. Paternu, ki je energično predaval, vedno stoje, tako da se je tudi sprehajal v predavalnici in mi smo vsaj jaz zelo uživala pri takih predavanjih. Tako da, torej, lep pozdrav vsem tudi v imenu Inštituta za jezikoslovje, znanstveno-raziskovalnega središča in oddelka za slovenistiko, Fakultete za humanistične študije. V imenu slednjega vas bo kasneje za mano pozdravil še dr. Kozak. Sama bom pa kot jezikoslovka se posvetila predvsem jezikoslovju znotraj koprske slovenistike in seveda okoliščinam, ki omogočajo, da se to jezikoslovje razvija. Se pravi, je namen prispevka predstaviti, kot smo že slišali, predvsem medkulturnost in meddisciplinarnost kot izhodišči in temeljni lastnosti slovenističnega jezikoslovja v Kopru. Ob tem bom podala kratek historiat slovenistike v Kopru in prikazala vsebine in metodologije slovenističnih, predvsem kot rečeno jezikoslovnih raziskav in poučevanja. Če pogledate, sem si za medkulturnost, za nekako uvod v to izbrala misel slovenskega pisatelja Gorana Vojnoviča, ki je opozoril, da je različnost naših regij bistvo slovenske biti, ki pa se je še ne zavedamo. Na videz morda vsaj v konceptu medkulturnosti, kot jo ponavadi, kot ga ponavadi uporabljamo in razumemo, notranja raznolikost nima tiste prve pravega pomena, ampak dovolite, da v tem razmišljanju povem, zakaj sem izbrala to misel kot uvod v razmišljanje o medkulturnosti. Sama sem za medkulturnost in medkulturno vzgojo prvič slišala na neki konferenci v Trstu v začetku 90-ih let, predaval pa je o tem Američan, Bennett. In sem si rekla, moram jaz priti v Trst, in v Trstu mi predava Američan o tem, kar počnem pravzaprav vsak dan. Mislim, da to res ni nič takega, kar ne bi počela, ko učim na tečajih slovenščine tujce, ko učim na tečajih slovenščino Italijane v Trstu, ko učim slovenske dijake italijanščino. Se pravi, ko enostavno živim v etnično mešanem ozemlju v meji in ko raziskujem oziroma želim raziskati odnos do različnih kultur in jezikov v tem prostoru. Toda dejansko po tistem in seveda naslednjih predavanjih in delovanju na tem področju je moja raziskava vseeno postajala drugačna. Teorija je bogatila tudi prakso, opazovala, učila in tudi živela sem drugače, bolj ozaveščeno, bolj odprto in senzibilno do vsega drugačnega. Seveda ne želim idealizirati tega pristopa. In ne verjamem, da je vedno mogoč in da prinaša vedno rešitve, tako v teoriji in praksi.
Tako je bilo leto 2008, Evropsko leto medkulturnega dialoga, ko smo tako samozavestno slavili različnost in raznolikost, je bilo v tem govora res čisto povsod, a je takoj zatem, prav zatem leto medkulturnega dialoga, nastopila globalna in tudi evropska kriza, ko je ravno ta medkulturni princip družbene ureditve pravzaprav na veliki preizkušnji. Po eni strani se kaže medkulturnost kot nadstandard, saj skrb za drugega različnega stane. Po drugi strani pa lahko večkulturno družbo vidimo kot nenehni vir napetosti, konfliktov med večinskim in manjšinskim prebivalstvom. In ker krizni časi ljubijo konflikte, ne marajo pa stroškov, se v večkulturni družbi razpihujejo nacionalistične strasti pogosto, namesto da bi razvijali in gojili tako imenovani nadstandard, to je medkulturne pristope sožitja in empatije. Tu lahko razpravo razširimo tudi na medkulturnost izven polja etničnosti in hitro ugotovimo, da je razumevanje vsake raznolikosti, ne samo etnične, v kriznih časih oteženo ali celo nezaželjeno in da je dialog v različnih sferah res težek ali celo kdaj nemogoč. To vidimo lepo na primeru Slovenije, ki je v teh kriznih časih se mi zdi bolj pokregana, kot je bila kadarkoli. A tudi zgodovina je že večkrat pokazala, da je ravno tu srž problema in hkrati morda tudi ključ do rešitve. Kajti, če bomo žrtvovali medkulturnost in se odpovedali pogledu drugačnega, pogledu od zunaj, se bomo sesuli sami vas in ne bomo nikoli vedeli, kdo smo mi, zares. Kajti sama menim, da smo danes v Sloveniji tam, kjer smo prav zaradi tega, ker smo sicer po osamosvojitvi znali postaviti meje do drugih, nismo pa znali zares obrednotiti naših lastnih specifik, naše regionalne raznolikosti, naših tudi različnih kulturnih in narodnih manjšin. Ker nismo znali vse to komponirati v slovensko, specifično slovensko identiteto, utemeljeno na tradiciji, a vendar sodobno, naravnano na prihodnost in ki bi nam pomagala izbirati prioritete v našem nadaljem razvoju, tudi v času krize. Sama sem o tem v svojem referatu razmišljala prav na slavističnem kongresu v Ljubljani pred dvema letoma, no in pred kratkim sem v neki televizijski oddaji o tem slišala govoriti ravno Čefurja, torej Gorana Vojnovića, ki je opozoril, da se v resnici premalo zavedamo lahko površno o tem govorimo in smo, vemo, veliko turističnih strategij govori o tej raznolikosti, ampak pravzaprav, kaj to pomeni in ali res poznamo, koliko vsa ta raznolikost deluje na slovensko identiteto, na njeno bit, tega se, po mojem mnenju, vsaj še premalo zavedamo. In zato je tako zelo prav, da se tudi slavistični kongres seli po različnih regijah slovenskega kulturnega, ne samo državnega prostora in da danes tu v Kopru spoznavate sredozemski segment slovenske identitete. Kot je tudi prav, da nam je na Primorski univerzi, na humanistike omogočeno razvijati ta element slovenske identitete, ozaveščati o njem prav z raziskovanjem in poučevanjem. In prav to počnemo tudi na koprski slovenistiki. Ker pa je sredozemska identiteta osnovana na intenzivnih stikih različnih kultur že od davnih časov, kot smo tudi že danes slišali, je tudi naša sredozemska slovenistika, če jo tako imenujem, medkulturna. To pomeni, da nas slovenska jezik in kultura zanimata tudi ali predvsem v odnosu do drugih jezikov in kultur. Tako smo tudi nekako definirali medkulturno jezikoslovje kot jezikoslovno smer, ki se z različnimi pristopi ukvarja s celovito problematiko jezikov v stiku, pri čemer sta izpostavljeni povezanost jezika in kulture ter nenehna interakcija različnih jezikov in kultur. In zaradi tega je pravzaprav tudi meddisciplinarnost naravno povezana z medkulturnostjo, ravno zaradi teh različnih pristopov in seveda zaradi opazovanja tega odnosa med jezikom in kulturo. In to tako v okviru slovenističnih, kot tudi drugih ved in teorij. In seveda takšno jezikoslovje gojimo predvsem takšno na Univerzi na Primorskem v
okviru različnih inštitucij. Najprej je bila tu pedagoška fakulteta, ki je delovala najprej v okviru Ljubljanske univerze, potem na znanstveno-raziskovalnem središču, ki je bilo ustanovljeno v 90-ih letih, in nazadnje še na fakulteti za humanistične študije, ki je bila ustanovljena leta 2000. Če morda, no, danes seveda vse tri inštitucije delujejo v okviru Univerze na Primorskem, tako da lahko pogledamo naprej, naslednji slajd. Torej, na Univerze na Primorskem, ki je bila ustanovljena v letu 2003. No, če pogledam najprej na članico, torej univerze, kjer se je slovenistika v Kopru najprej razvijala, to je pedagoška fakulteta, ki je seveda tudi takrat in danes se posvečala predvsem razrednemu, torej v razrednemu pouku in predšolski vzgoji, tako imajo tudi danes programa na prvi stopni z teh dveh področji in pa program na drugi in tretji stopni zgodnje učenje. Se pravi, se posvečajo tem vprašanjem slovenščine, vprašanjem predvsem zgodnega poučevanja in sicer slovenščine kot prvega, pa tudi kot drugega oziroma tujega jezika. No, kot rečeno, je dalje potem slovenistika dobivala svojo, torej slovenščina, slovenski jezik in tudi književnost, pozornost dobivala na znanstveno-raziskovalnem središču v okviru Inštituta za jezikoslovne študije. In ena prvih slovenističnih dejavnosti na tem inštitutu so bili prav poletni tečaji slovenskega jezika na slovenski obali, kar je tukaj slovenski mediteran, ki se sedaj v okviru univerze odvija že skoraj 20 let. Prav tako lahko rečem, da se v okviru tega inštituta že odvijajo tudi že tradicionalne znanstvene konference, in sicer sta to slovenski jezik v stiku in dialekti v stiku. Gre za to, da se ti dve konferenci izmenjavata vsako drugo leto. No? In prav sočasno s tem kongresom poteka tudi konferenca Slovenski jezik v stiku, posvečena odnosu med jezikom in literaturo in pristopom opismenjevanja na področju jezika in literature. Tako da bomo seveda na tem kongresu kar nekaj slišali o tem. No, glavna pozornost pa je seveda posvečena raziskovalnemu, znanstvenemu delu na tem inštitutu in tako smo od začetka do danes izvedli številne temeljne, aplikativne in celo vrsto tudi mednarodnih projektov, hkrati pa uspeli pridobiti mlade, torej potencialne raziskovalce, kar veliko število mladih raziskovalcev in drugih projektnih sodelavcev, s katerimi pravzaprav skrbimo za lastno kadrovsko jedro slovenistike. Tako si lahko pogledamo nekaj oziroma bom rekla projekte znanstveno-raziskovalnega središča, ki so slovenistični oziroma ki se vsaj v delu dotikajo tudi slovenističnega jezikoslovja oziroma slovenskega jezika. In sicer kar še naprej. Se pravi, gre za celo vrsto projektov, ki vidite, lahko segajo od etimološko-frazeoloških, dialektoloških raziskav do jezikokulturnih raziskav oziroma didaktičnih prijemov oziroma medkulturne vzgoje. Hkrati pa prihajamo tudi do čisto sodobnih pristopov in tudi tem, kot je recimo, kot so sociolingvistične raziskave na področju turizma. S tem se sam ukvarjam sedaj že vrsto let in sicer sem do turizma prišla ravno zaradi tega intenzivnega stika med jezikom in kulturo oziroma med različnimi kulturami znotraj turističnih izmenjav. In tako sta v okviru dveh projektov nastala tako korpus turističnih besedil, večjezični korpus, kot tudi terminološki slovar z področja turizma, ki je ravno tako na spletnem portalu, sodobnem spletnem portalu, namenjenem terminološkim slovarjem, to je Termanja, in prav v kratkem ga bomo tudi javno predstavili.
Že naslovi, kot vidite, pričajo o interdisciplinarnem in medkulturnem pristopu, o rezultatih pa se boste lahko prepričali tudi v izvajanju naših kolegov v okviru različnih sekcij našega kongresa. No, na znanstveno-raziskovalnem središču pa so ravno na teh raziskovalnih osnovah nastali številni študijski programi fakultete, ki je bila kasneje ustanovljena, in tako je bilo tudi slovenistiko. In kakšna je bila usmeritev, ki smo se je držali pri oblikovanju ne samo slovenistike, ampak tudi drugih programov? Šlo je za, na eni strani, iskanje specifičnih, še ne izpolnjenih vsebinskih niš v slovenskem humanističnem prostoru, povezanih predvsem z medkulturno tematiko, ter seveda s tem povezanih novih interdisciplinarnih pristopov. Na drugi strani pa seveda smo se držali tradicionalnih osnov posameznih humanističnih strok. In na tej osnovi je pravzaprav Fakulteta za humanistične študije zgradila kar, bom rekla, temeljne humanistične vede, torej celo vrsto programov, ki jih lahko tule kratko pregledamo, ne bom govorila o vsem, izpostavila bi samo to, da smo razvili tako programe prve, druge, kot tudi tretje stopnje, se pravi tudi doktorsko stopnjo, ki je seveda tista, kjer se kreira znanje, kjer se kreira jezik, o čemer je bilo danes že govora. Ravno tako smo uspeli pripraviti poleg humanističnih in družboslovnih programov tudi pedagoške in umetniške, poleg enopredmetnih tudi dvopredmetne, in to na, kot rečeno, temeljnih humanističnih smereh, kot so zgodovina, arheologija, umetnostna zgodovina, geografija, filozofija, antropologija, kulturni študiji, medijski študiji in slovenistika, italijanistika ter medjezikovno posredovanje. Poleg tega, torej na teh programih smo, je do sedaj zaključilo študij preko 500 diplomantov, od tega več kot 50 doktorjev in magistrov znanosti. Dejavnosti fakultete imajo odziv tudi v ožjem in širšem okolju. Dejavni smo tako na področju izmenjav v okviru evropskih programov, tako v okviru različnih raziskovalnih projektov, kot sem povedala, že domačih in mednarodnih. In pa seveda lahko rečem, da smo tudi dejavni v tem najožjem okolju, vsakodnevnimi, skoraj da vsakodnevnimi prireditvami. Nekatere od teh so že tradicionalne, kot so dnevi humanistike, humanistični maraton, večeri v foresteriji, kulturni tork in tako naprej, potem so tu poletne šole in drugo. Lahko rečem, da smo ponosni tudi na raziskovalne rezultate, ki so pravzaprav prav v veliki miri posledica sodelovanja fakultete z znanstveno-raziskovalnim središčem, in kot rečeno, se je v začetku in tudi sedaj to poznalo tudi pri oblikovanju slovenističnega programa in kadra, ki je namenjen temu. No, sama sem kot pač mlada, še precej mlada sodelavka na znanstveno-raziskovalnem središču, seveda sodelovala pri pobudah, da se ob snovanju Fakultete za humanistične študije uvrsti tudi slovenistiko kot enega vitalnih področij tudi tega okolja, ob italijanistiki, ob vseh teh, bom rekla, izzivih, ki jih nudi to neposredno okolje. In bila sem pa zelo vesela in počaščena, da je sprejel ta izziv tudi akademik dr. Boris Paternu, ki je tedaj pripravil programske smernice slovenistike, skladno seveda s svojimi obsežnimi znanstvenimi in strokovnimi referencami in človeško širino. Tako da na tem mestu še enkrat profesor Paternu iskrena hvala. Temu oblikovanju slovenistike smo pritegnili kar nekaj sodelavcev iz, bom rekla, štirih univerzitetnih središč, in sicer po dva kolega iz Mariborske univerze, dr. Silvija Borovnik in dr. Marko Jesenšek,
Potem sta bila dva kolega iz Ljubljanske univerze, dr. Gregor Kocjan in dr. Marko Stabej, Tržaške univerze, dr. Rada Košuta in dr. Marija Pirjevec-Paternu in dve sodelavki iz koprskega okolja, dr. Sonja Starc in sama. Današnje je seveda jedro jezikoslovno, sama se kot rečeno posvečam predvsem temu, je širše, kot vidite tu, so med tem predvsem imena mlajših kolegic, kolegov, ki so se, kot rečeno, oblikovali prav, kalili, ne, prav ob vseh teh dejavnosti, ki sem jih tu naštela. In kot vidite, so, mogoče jih ne bom sedaj brala vseh, ker jih boste srečali, kot rečeno, na naših sekcijah. Se pa razvija, kot vidite, področje dialektologije, fonologije, morfosintakse in semantike, potem zgodovina slovenskega jezika, ruski jezik, imam veliko poudarka na tem. Na to sociolingvistika in pragmatika, slovenski jezik kot prvi, drugi jezik, medkulturna pragmatika, na to besedoslovje in diskurzivne študije, pravopis, ne, to je posebno vprašanje, o katerem bom mogoče samo na koncu nekaj omenila, jezikovne tehnologije in pa didaktika jezika in književnosti. Kot lahko vidimo iz vsega povedanega, je slovenistika, kakoršno smo si zamislili že tedaj v Kopru in tudi danes jo razvijamo dalje, pravzaprav nastala v smislu nekega širšega razumevanja slovenističnega študija in sicer tedaj novo poimenovanje za slovenski prostor študijskega programa, torej novo poimenovanje študijskega programa slovenistika v pomenu slovenističnih študij, je pomenilo, da želimo poleg znanj še vedno temeljnih področji slovenskega jezika ter slovenske svetovne književnosti vključiti v študij tudi poznavanje nekaterih ključnih elementov slovenske kulture, zgodovinskih, geografskih in antropoloških oziroma kulturoloških vidikov. To smo tedaj in tudi danes še dosegali predvsem tako, da so imeli študentje na voljo oziroma imajo tudi predmete, tako temeljne kot predvsem izbirne drugih študijskih programov in s tem se tudi dosega ta, oziroma mislimo, da s tem, s to interdisciplinarnostjo dosegamo ta cilj slovenističnega študija. No, meddisciplinarnost pa lahko, meddisciplinarnosti pa lahko sledimo pravzaprav tudi v okviru samih teh temeljnih slovenističnih ved in govorimo lahko o tako imenovani notranji meddisciplinarnosti, kajti prvi slovenistični program je bil zasnovan tako, da je bila študentom zagotovljena tako splošna slovenistična izobrazba, poleg tega pa še specialna znanja z nekaterih področji uporabnega jezikoslovja, recimo leksikologija in leksikografija, ter sodobne jezikovne tehnologije, lektoriranje, prevajanje, slovenščina kot drugi tuji jezik, in pa poglobljeni pogled v različne tipe diskurza z jezikovnega in književnega gledišča. Jezik oglaševanja, jezik turizmu, mladinska književnost, sodobna dramatika in gledališče, žanrsko slovenske literature in tako naprej. Na tak način smo želeli doseči, da bi zaposlitvenih možnosti diplomiranega slovenista ne videli samo ali v glavnem na pedagoškem področju, pač pa tudi v drugih družbenih sferah. No, seveda pa je slovenistika eno temeljnih področji v šolski sferi, v izobraževanju, v izobraževalnem sistemu in temu bomo tudi mi odslej posvečali še več pozornosti. Posvečali bomo tako, da se bomo s pedagoško-didaktičnimi temami ukvarjali v okviru pedagoških programov, ki smo jih prav v preteklem študijskem letu začeli na novo prvič izvajati, ne, po teh dolgotrajnih akreditacijskih postopkih, ki so potrebovali temu, da smo s tem začeli šele sedaj, vendarle sedaj, kot rečeno, to počnemo in smo študijske programe, torej pedagoške študijske programe pripravili skupaj s pedagoško fakulteto, pri čemer so kolegi iz pedagoške fakultete v programu vključili splošne
pedagoške predmete in tu gre za neko tudi specifično povezanost znotraj univerze, ki je druge slovenske univerze, mislim, da ne poznajo na tak način. No, če poleg tega pa je seveda študij slovenistike v Kopru poseben zaradi že omenjenih medkulturnih vidikov, kaj to pomeni? Pomeni, da pridobivajo skozi različne vsebine, specifične predmete, pa tudi predmete splošnega značaja, ki pa vsebuje nekatere upoglede v jezikovne, literarne in druge kulturološke posebnosti slovenskih obmejnih področij, s posebnim poudarkom na prostoru kulturnega stika med Alpami in Jadranom. Velik poudarek je tudi na pridobivanju večjezične in medkulturne sporazumevalne zmožnosti, tako za študente slovenistike, kot tudi drugih študijskih programov, in ta se je nekako udejanil tudi v oblikovanju več jezikovnih in kulturnih centrov, centra za jezike, centra za slovenski jezik in kulturo in centra za slovanske kulture. Torej vsi ti so pravzaprav namenjeni temu, da še dodatno spodbujajo tako študente kot študente in širšo javnost seveda za zanimanje za vse jezike in še posebej seveda slovenski jezik in tudi druge slovanske jezike in kulture. Kakšen je pomen, torej kaj je res, kaj se kaže kot prednost takšnega pristopa? Medkulturni pristopi imajo največkrat namen ozavestiti jezikovne pojave, specifične za posamezne jezike, seveda s pojavi slovenskega jezika v ospredju. Zaradi česar se najbrž bodi si sama jezikovna zmožnost, vezana na obvladovanje jezikovnega sistema, kot tudi metajezikovno znanje razvijata še bolj zavestno in usmirjeno. Prav tako se na ta način omogoča hkratno razvijanje drugega, prav tako pomembnega pola sporazumevalne zmožnosti, to je tako imenovana sociolingvistična ali sporazumevalna zmožnost v tem ožjem pomenu besede, ki je povezana s poznavanjem in razumevanjem širše kulture nekega jezika, prepoznavanjem različnih okoliščin in upoštevanjem pragmatičnih pravil. Senzibilnost do jezika kot družbenega pojava in družbene skupnosti oziroma družbenih skupnosti, ki jezik oziroma jezike njihove zvrsti uporabljajo, lahko rečem, da vidno rase iz letnika v letnik, ko primirjam generacije, ki pridejo in generacije, ki so potem pri nas do tretjega oziroma prej še četrtega letnika in so sedaj recimo na drugi stopni, lahko zasledimo poglobljeno razumevanje zgodovinskih in aktualnih stikov med kulturami in jeziki ter izrazito zanimanje za obravnavo teh vprašanj. Res izjemno sem ponosna recimo na skupino, bom rekla, zelo zauzetih študent druge stopnje, torej našega prvega pedagoškega slovenističnega programa, ki so danes tudi tu z vami oziroma bodo z vami vse dneve kongresa in se jim tudi z tega mesta lepo zahvaljujem. Hkrati pa je na ta način, s tem, ko se povezujemo tudi preko meje, je omogočeno in ne samo omogočeno, ampak v resnici udejanjamo ta pretok študentov in učiteljev v obmejnem prostoru. Se pravi, gre za to, da bodi si bom rekla tako, zamejski študenti imajo možnost tega zelo stika s slovenskim prostorom in slovenskim univerzitetnim prostorom, ki jim je pravzaprav zelo blizu. Hkrati pa študenti iz osrednjega slovenskega prostora neposredno tu pri nas poznavajo potem v stiku, neposrednem stiku z zamejskimi kolegi to njihovo realnost. In moram reči, da je to izredno dragoceno. Predmetu sociolingvistike to s pridom izkoristim te njihove izkušnje. Skratka, upoštevanje najsodobnejših pristopov medkulturne vzgoje pri razvijanju tako imenovane medkulturne sporazumevalne zmožnosti lahko rečem, da kaže pozitivne rezultate. In tako lahko za zaključek rečem, da se po mojem mnenju koprska slovenistika lahko vključuje med uspešne zgodbe, čeprav seveda še v veliki meri nedokončane zgodbe. O vprašanjih, ki predstavljajo velike probleme, bi lahko naredili še en tak oziroma še veliko daljši referat. Recimo vprašanja zadostne pismenosti oziroma obvladanja knjižnega jezika predvsem.
ali pa strokovno znanstvenega jezika, o vprašanju bralnih navad pri študentih, do takih čisto organizacijskih, vezanih predvsem na bolonski sistem študija, torej obsega kontaktnih ur, obseg izbirnosti, problem preloma med prvo in drugo stopnjo in tako dalje. Torej tega je veliko in zato smo tu, da taka vprašanja, take probleme skupaj rešujemo. In prepričala sem namreč, da marsikatero razvojno težavo mlade ali pa tudi starejše humanistike in tudi slovenistike lahko rešimo prav s povezovanjem v stroki med različnimi strokami in seveda tudi v širši družbi med različnimi družbami in kulturami. Žal pa se danes tudi na tem sredozemskem delu slovenskega prostora, tudi na tej univerzi, dogaja, da je ta dialog otežen, a mislim, da je pomembno ustrajati, kajti če bo humanistika v slovenski Istri šibka, bo slovenski prostor izgubil en drugačen pogled, en drugačen glas. In dovolite, da za konec preberem še eno literarno besedilo, eno pesem, nekoga, ki je znal prisluhniti temu drugačnemu glasu, glasu druge pokrajine. Prvi tak forešt je bil seveda tu prisotni Marjan Tomšič, ki ga bomo prav kmalo slišali. Samo bi pa prebrala pesem Toneta Pavčka, Solinarka. Naslonjena na gaber, silna jedra stoji v stranici pri spodoba kraja. Gorin jo boža, sonce barva bedra, življenja sol, ljubezen jo pomlaja. Ni šla čez morje, kakor lepa vida, za morcem, ni čakala Benečana. Njej krilo trga boškerin, robila in zaljša mrežnica v solinah brana. Stoji v dveh elementih, v zemlji, v vodi in zunaj času. Vseh strani vetrovi, šumeji, oprostosti in svobodi. A ona, prvorodnica v obnovi življenja, večna žena, nekdorkoli, ve od vekomaj, da je resnica v soli. Za pregled razvoja in oblikovanja slovenistike na Univerzi na Primorskem. Besedi pa zdaj vabim še predstojnika oddelka za slovenistiko na Fakulteti za humanistične študije Univerze na Primorskem, to je literarni zgodovinar in teoretik, izredni profesor dr. Krištof Jacek Kozak. Cene kolegice, spoštovani kolegi, dober dan. Neverjetno zadovoljstvo mi je, da vas lahko kot predstojnik oddelka za slovenistiko dela predvede te univerze pozdravim tudi izbrane, kot je še začetku ali na začetku dvodnevnega kongresa Slovenističnega društva Slovenije. Moja naloga danes naj bi bila pravzaprav dodati in pokazati ali predstaviti še drugo polovico, drugi del delovanja naših kolegic in kolegov na oddelku za slovenistiko, to je naš literarno-zgodovinski del, ampak predstavitvi kolegice Vesne je pravzaprav težko kaj dodati. Tako da sem se pravzaprav odločil, da vam za ta spoštovanj gremi tukaj predstavim, mogoče tudi bolj zanimivo, moje razmišljanje na temo vprašanja nacionalne literature. Vprašanje se mi zdi toliko pertinentno pravzaprav, ker je zastavljeno na robu kulturnega prostora, to smo danes že večkrat slišali, na meji, prostor, ki je liminal, ki je prehodni. In zaradi tega je potem to vprašanje seveda zveni nekoliko drugače, kot bi zvenelo recimo iz centra. Po mojem ne, in mogoče mi seveda tudi ne boste pritrdili, ampak vsakdo, ki se ukvarja s književnostjo, se v temelju sreča z dilemo, morda celo določenim paradoksom pravzaprav, kakršnega predstavlja opredelitev književnosti, opredelitev literature kot nacionalne. Se pravi, drugače rečeno, z njeno izolacijo kot zgolj slovenska. Bolj ali manj, približno, lahko rečemo, da
zunaj obstajata nekak dva nasprotujoča si, a med seboj ima neizključujoča pogleda, ki se jim seveda na veliko vsi, ki predavamo književnost, da zelo zavedamo. En pristop je ekskluziven, izključujoč, drug, po mojem mnenju, inkluziven, vključujoč. Za ekskluzivnega seveda ni zelo težko razumeti, zakaj gre. Je hitro razumljiv. Načeloma ne bi vzpostavljal nekakšne rigidne meje med zelo strogo ločeno slovensko, zelo strogo ločeno italijansko, nemško, kitajsko in ne vem še kakšnim teritorijem. Ne, predstavljate si. Drugi, vključujoč, inkluziven, pa načeloma ne poznanega. Namreč, predstavljamo si lahko in vemo, da je tako, da iz ene nacionalne literature v drugo prehajajo vsebinski motivi, teme, formalni stilizmi, retorični prijemi, skratka, če ne naštejem samo najbolj očitne. Zato se pravzaprav zdi, da z nacionalnim opredeljevanjem na nek način krčimo, izoliramo, kanonsko predstavljamo kot nekakšen izvleček narodnega duha, tisto, kar je pravzaprav, po mojem mnenju, rizomatično povezano, prepleteno, kot je umetniška ustvarjalnost, ki je pravzaprav tako brezmejna, kot je lahko, v tem primeru, literarna domišljija. Pričemo že o rigidnih, neprodušnih ali pa neprebojnih, da tako rečem, političnih mejah, težko govorimo, kaj šele potem seveda pač pri mejah med kulturami ali to tudi celo civilizacijo. Zdaj, dovoljujem si reč, da pogled literarnih zgodovinarjev na odbeljko za slovenistiko tukaj je torej bolj inkluziven. Ne samo zaradi naše geografske določitve, pač nahajamo se v Istri, na pač prepišnem prostoru med italijansko in hrvaško in še marsikadero tudi drugo kulturo, ki tukaj izvaja svoj vpliv ali pa vpliva na nas, ampak razmišljamo o književnosti in si jo predstavljamo pravzaprav v razmerju ali razmerjih do mnogih drugih književnosti. Najprej pomislim, slovenski moja pa tudi širša. Zdi se mi, da ta pogled omogoča neko jasnejšo določitev specifik nacionalne literature. Jih dopolnjuje na pogled na književnost kot na nek obči del, bom rekel, kulturne zgodovine, tako naroda, kot kulture in celo civilizacije. Zoprstavljene ene literarne tradicije drugi ne poteka v izolaciji, seveda drug od drugega, ampak prihaja vse do medsebojnega prepletanja in eno ali obojestranskega oplajanja. Moram reči, da tukaj mešanje medsebojno oplajanje kultur sam vse razumem pozitivno, ne kot recimo neko negativno lastnost. In zaradi tega na oddelku za slovenistiko poudarjamo ali pa polagamo posebno pozornost tudi na soočanje ali pa uvajanje študentov v tudi svetovno književnost. Namreč kot obvezni predmet ali dva obvezna predmeta na prvi stopnji imamo celo svetovno književnost. Zaradi dve svetovne književnosti, če lahko nekako rečem, starejšo in mlajšo. Gre na nek način, da preko spoznavanja drugega, če se drugi lahko malo naslovim na Levinasa, spoznavamo tudi sami sebe. In kaj drugega in kaj lepšega je od tega, da spoznavamo sami sebe, svojo literaturo, svojo književnost, preko spoznavanja drugega. In to pogledno moram reči, živimo v danes zelo zanimivnem času. Če je bilo obdobje modernizma, recimo obsedeno s objektivnimi, pozitivističnimi kategorijami in zaključki, je to s postmodernizmom se zelo spremenilo. Klasične, kot vemo, absolutne vrednote so razpadle, pač ne vrednote same na sebi, ampak niso prenehale obstajati, ampak se je njihova vsebina do konca relativizirala. In mnogi teoretiki so začeli sprašati o koncih avtorja, zgodovine, umetnosti in tako naprej. Hkrati s tem se je, po mojem mnenju, zastavilo tudi vprašanje kategorije nacionalnih književnosti. Seveda, kako je mogoče, recimo, konsistentno, kategorično govoriti o umetniški produkciji, recimo nacije, tvorbe, ki je pravzaprav, kot pravi Benedict Anderson, zamišljena skupnost. Je torej tudi koncept literature bolj zamišljen, če lahko tako rečem, in tega vseeno ni mogoče trditi.
Se pravi, gre za določene specifike, ki jih neka nacija kljub vsemu v svojem kulturnem okrogu ima in razvija. In potem se je treba prav vprašati, kaj to zares tudi je. Ali ko videl vse od romantike dalje, najosnovnejša definicija književnosti pravi, da nacionalna literatura sestavlja zbirka tistih del, ki so pisane v določenem jeziku. To ne bi recimo slovnica, slovar, tudi vsa folklora. In kot pravi Jože Pogačnik, citiram, že v romantičnem razumivanju je to edini pravi in neposredni izraz nacionalne identitete. Vendar je sodobni čas, predvsem recimo teorija postkolonializma, opozoril na to, da tu ni več tako vse enoznačno. Kam uvrstiti pisce, ki izhajajo iz ene nacije in ene pač kulture, piše po drugem jeziku? Recimo, takih je precej več, ali pa kar nekaj. In v liminalnih, obmejnih prostorih je v takih seveda zanimivo govoriti. En takih svetovnih avtorjev je Jerzy Košinski, recimo. Ali velja, to velja tudi za Slovence. Kam da nimo uvrstiti Majo Hadra, danes že omenjeno avtorico. Ali Borisa Pahorja, to za nas mogoče ni tak velik problem. Kako pa recimo uvrstiti predstavnike iz sedeniške književnosti, ki pišejo naprimer špansko, pa so recimo slovenskega redu, ali samo ustvarjalce, ki jih bomo slišali še danes večer, recimo gospoda Marka Polonija, je pa pravzaprav že drugo vprašanje. To seveda velja v pesmi. Kdo so torej naši, seveda v narekovajih, in kdo so njihovi, spet v narekovajih. Jasno je, da odgovori na to vprašanje niso enostavni, ne enoznačni. Ampak sodim in po mojem mnenju lahko res tako trdim, da je nacija v tem smislu prej politična kot pa estetska kategorija. Kako torej obravnavati umetniška dela, ki spadajo na kakšno drugo področje in na tej podlagi določati meje? Prav zato se mi zdi, da na oddelku za slovenistiko pristopamo k proučevanju književnosti povezujoče, ker sodimo, da je izključujoča kulturnost za razumevanje književnosti pravzaprav pogubna. Vse od bližnjskih spomenikov, pa do sodobnosti, recimo Flisarjev, čarovnikov vajenc, Blatnikov, Tao ljubezni, spet Vojnovičev, ki je bil spet danes omenjen, ne, Čefurje Raus. Slovensko literaturo je treba proučevati v navezavi pač na politične, zgodovinske, socialne, umetniške in druge elemente v različnih okvirih, od najbožjih pa do naših. Recimo, Debeljakova Balkanska prva je dober primer tudi tega. Zato vprašanje tukaj sintagme, ki jo poznamo že iz časa romantike, in sicer Goethejeve sintagme svetovne književnosti. Namreč, prej nezamejen področje literature se je z romantično literarno vedo nekrat začelo deliti in drobiti na nemško, francosko, špansko, slovensko. In morda prav kot odgovor na to zamejevanje Goethe začutil potrebo po določitvi nekega zbirnega pojma. Ta bi recimo presegel nacionalne delitve. Ekermanu je tako leta 1827 zaupal, spet citiram, nacionalna literatura zdaj ne pomeni veliko, čas je za dobo svetovne književnosti in vsakdo si mora prizadevati, da to dobo pospeši. In razlog za to poda en korak kasneje. Goethe še enkrat pravi, poezija je namreč, citiram, javno dobro človeštva, poezija se pravi dehidon, ne se pravi literatura, javno dobro človeštva in se povsod in vedno pojavlja pri stotinah, resnično stotinah ljudi. Konec citata. Ampak na nek način je tako razumljena književnost, vse je že obstajala. Drugače si književnosti, po mojem mnenju, pravzaprav ni mogoče predstaviti. Tako da vsako delo, ki nastane po svoji biti, bom rekel, postane del korpusa celotne književnosti, recimo z veliko začetnice. Kako se torej nacionalno v literaturi lahko izrazi, je pa seveda vprašanje, ki ostaja. Je to na nivoju nekega specifičnega prispevka, skupni celoti, je to kako drugače? Kajti večje ali številične nacije imajo prednost samo v količini. Namreč vse literature, lahko rečemo, imajo kvalitativno enako izhodišče. Če je nacionalna literatura le eden od načinov, na katerega je mreža, recimo morda tudi
temelje umetnosti nastanejo določena literarna dela, ki se potem spet vanjo vrnejo, potem ni mogoče dokončno omejevati književnosti zgolj na nacionalne. Drugo vprašanje pa se zdaj je, do kakšne mere je ta skupinska entiteta enovita, do katere mere se en nacionalni imaginarij, če mu lahko tako rečem, ločuje od drugega. In tu bi opozoril na v zadnjem času vse številčnejše raziskave tako imenovanih robnih literatur. Te se že v izhodišču zavedajo dejstva, da poleg osrednje književnosti, kar še bojijo in tudi slavijo v obliku nacionalne matice, obstajajo tudi njihove v obliku robne različice, ki imajo, in tukaj je to zelo pomembno, morda z nacionalno strukturo pravzaprav manj skupnega kot tisto z, iz svojega domačega središča. In stvar je tudi v tem, da liminalne literature največkrat predstavljajo mostove med različnimi tradicijami in kulturami, se zaradi svoje geografske seveda izpostavljenosti črpajo z obeh strani razmejitvenih črt. Na oddelku za slovenistiko, naša fakulteta, sodimo, da je torej tak pristop književnosti ključen. Značaj ustanove, po mojem trdnem prepričanju, določa izvorni geografski prostor. Tako se tudi razmejevanje raziskovalnih in didaktičnih področij na oddelku ne more izogniti takšnim vplivom. In študij književnosti kot tak ne more biti samo študij književnosti brez upoštevanja celotne, bom rekel, socialne, družbene infrastrukture, kot so recimo tako zgodovinski vplivi, politika, drugi družbeni dejavniki, tudi ekonomski seveda. In en dobrih primerov je recimo raziskava oziroma doktorska naloga, ki jo dela naša kandidatka na našem oddelku, o raziskavah recimo narodne identitete v slovenskem romanu v Italiji med leti 1991 in 2011. Namreč, ni govora samo o literaturi, ampak se da vključuje in celotni portret, tako dobro kot prostor. Omejena liminarnost, o kateri sem že govoril, povratno določa pogled na nacionalno književnost. In ena od osrednjih kvalitet je torej nacionalna identiteta. Matica se s tem običajno manj ukvarja, ali pa vsaj precej manjši meri, medtem ko za avtorje, ki predstavljajo, ki so avtori teh obrobnih, ampak tukaj ne mislim kakovost, mislim samo geografsko, robnih književnosti pa seveda to bistveno področje. Recimo, kot vemo, za Pahorja je vprašanje, kot on temu pravi, narodne samobitnosti ključno in osrednjega pomena. Zavedati se torej moramo, tudi z tega mesta seveda tudi opozarjam, da gre za neke vrste tudi kontradiktornost med temi različnimi vplivi. Torej, vse kolege, ki se ukvarjamo s literaturo in s književnostjo, mislim, da lahko rečem, da nas zanimajo odtenki takšnih in drugačnih vplivov z ene in z druge strani. In ravno to je po mojem mnenju, bogatstvo, pač tega, s čemer se ukvarjamo in kar počnemo. Delo s temi kategorijami je toliko zapleteno, ali pa zapleteno no toliko, bom rekel, ker ne daje, kot se lahko temu reče, kemično čistih odgovorov. Ni kemično čistega rezultata, ki bi ga lahko opredelili samo na en in izključen način. O tem seveda avtori vedo mnogo več. Recimo že znameniti avtori iz one strani meje, kot so recimo Claudio Magris in Delozvevo, so že potem pisali več kot dovolj. In vendar sodim, da omenjeno, da zavest kontradiktornosti ni znamenje za preplah. Ali pa za bitje plati ogroženosti, identitete manjše etnije kot večje. Tu, na tem mestu pa nam nekak pride nasproti in pride prav, ravno koncept
medkulturnost. Namreč, medkulturnost, kako jo razumemo, je ali pa pomeni odprtost na vse kulture, med katerimi so vzpostavljeni komunikacijski stiki. Se pravi, da je medkulturni pristop za preučevanje literature danes, po mojem mnenju, veliko ustreznejša metoda. Gre za določanje pa ozaveščanje nekih brezmejnih komunikacijskih stikov, ki določajo svetovno literarno vizijo. Obenem, tak medkulturni pristop ne zanika in ne pomeni zanikanja lastne kulture. To moram posebej povedati. Namreč, medkulturnost kot taka nasprotuje globalizaciji, tega o internacionalizaciji, kot danes že govorim. Globalizacija, kot taka po mojem mnenju, je prvenstveno ekonomski boj, ne? Skrbi za izenačevanje, recimo, tržnih pogojev. Kultura pa je po svojem bistvu raznolika. Zato medkulturnost izhaja iz predpostavke, da univerzalizem, svetovna književnost v tem primeru je nekaj drugega, po mojem mnenju, na področju kulture ni mogoč. Temveč za izhodišče je ravno dejstvo etnično bogatih družb in najrazličnejših prehodov in premešanj. Bistvo tega pristopa je, in tu sem trdno prepričan in bom to mnenje nekako zagovarjal, da globalizirane kulture ni, ker taka pač ne more obstajati. In medkulturni pristop pravno senzitivizira raziskovalca na obstoj celotne pahlače, vseh odtenkov, ene, druge, tretje in še marsikatere druge kulture in njihovih različnih mešanic. Hkrati pa to še ne pomeni, da nacionalno kulturo razumemo kot enovito, ampak ravno nasprotno, kot kompleksno in večplastno. Recimo, tukaj lahko opozorim samo na Debeljakovo teorijo identitete, ki je teorija koncentričnih krogov. Obstajajo druge teorije, ki govorijo, da so to presečne množice in tako naprej. Ampak gre za vračanje na vprašanje identitete, oziroma bolj tudi identifikacije. Vračam se tudi na to, da z razumevanjem drugega bolje razumemo sami sebe. Medkulturni pristop književnosti, spodbojen z geografsko lego in kulturnimi idiosinkrazijami prostora, je videti pravzaprav edina možna pot, ne samo pri študiju književnosti, ampak po mojem mnenju pri širšem proučevanju umetnosti in kulture nasploh. Upam, da se da to lahko rečem tudi v imenu svojih kolegov, ki se ukvarjajo z literaturo, ki predavajo književnost na našem oddelku, in ker je seveda od leta 2004, oziroma od akademskega leta 2004-2005, ko je oddelek prvič vpisal študente, pa do zdaj kar nekaj časa, se pravi, se ne bom posvečal vsakemu letu posebej, ampak se bi se z tega mesta zahvalil, kot pa še predstojnik, vsem, dejansko vsem, nekaj vidim tukaj v auditoriju, ki so prispevali k življenju in delu oddelka za slovenistiko. Krištofu Jaceku Kozaku. In zdaj od literaturi in književnosti na koprski humanistiki k pristni literaturi. Z nami je danes tudi pisatelj Marijan Tomšič, ki je za kongres pripravil zanimivo pričevanje o tem, kako je nastajal roman Šavrinke. In to je tudi zgodba o tem, kako se je pisatelj iz Maribora zaljubil v naš prostor. Dovolite, da ta zapis preberem. Potem pa boš še kaj dodal naš pisatelj, ne? Jaz sem se odločil, da prosim Jani, da prebere moj prispevek, kajte če bi začel pripovedovati, jaz sem odličen pripovednik, pa slab beralec, potem bi sedeli tukaj do večera. Tole, kako pa Jani prebrala, pa bo verjetno 10 minut najmanj. Tudi glede na to, kar sem vedel, da sem zadnji, in da je ura že pozno. Torej, to, kar bo Janja prebrala, je pričevanje
o neverjetnem sožitju med mano in Šovrinko, gračisco Marijo Franca in potem, kako je ostajal roman Šovrinke. Janja, prosim. Ob večerjih sva hodila z Marijo Franca k njenim prijateljicam, vedno v kaki Šovrinki, torej ženski približno njenih let, ki je tudi kot večna potovka krožila po Istri. Iz vasi Gračišče, Bubec, Smokvica, Poletiči, Lopar, Hrastovlje, do, onoter v globoko Istro, vse do Limskega kanala in še dlje, pa spet nazaj do svoje vasi in še isto noč proti Trstu. Ob jutranjem svitu pa je bila že pri Zlati Mariji na Piazza Garibaldi ali kje drugje. Stotinami jajc, kokošmi, purani, pršutom in vso drugo robo. Pa istega dne spet nazaj v svojo vas in zgodaj zjutraj ponovno na pot, na to večno kroženje. Kakor sonce, kakor luna, kakor vsi letni časi. Krog, kroženje, popotovanje, s plenirjem na glavi, z oslom, če si ga imel, če ne pač plenir, v njem 300 jajc, v bisagah na oslu pa 1000 in več. Z jajčaricami so hodile v Trst tudi mlekarice, perice, krušarice, no, te so bile večinoma iz vasi ob morju ali pa prav iz Trsta. Največkrat sva obiskala njeno prijateljico Uršo, ki je stanovala tam blizu oštarije, ob poti za Beli kamen. Urša je bila drobcena, mičkena, a zelo živahna, bistra, hitra. Za razliko od Marije je Urša verjela v roke, v štrige in štrigone, v orkote, morlake, v mrtve, ki se vračajo, pa v babo rogo, v bavke, bese, v bedo, v bukavce, vodenjake, germane, drekavce, lamanje, javde in vsa druga nezemeljska bitja. Zaradi tega ste se z Marijo včasih sporekli, a ni bilo hujšega. Marija pač ni verjela v nadnaravna bitja. Dopuščam možnost, da je verjela, a si ni hotela tega priznati, ali pa je verjela, a se tega ni zavedala. Minevala je že precej časa mojega bivanja pri stranki in šavrinki Mariji Franca. Potem pa se je nekega poznega večera zgodilo nekaj, kar je dalo smisel Marijinemu neprestanemu pripovedovanju šavrinskih štorij in mojemu zanimanju za te večne potoke. Malo pred polnočjo sva z Marijo odhajala od Urše Udovič. Pospremila naju je do ceste in tam, v svetlobi vogalne svetilke, mi je milo zaprosila. Marjan, pomagajte nam. In videl sem, da je po licih tečejo solze. Nisem jo vprašal, v čem in kako ji naj pomagam in komu. Bil sem presenečen, močen sem. Marija pa je odrezavo rekla, ala gremo. In sva šla. Šele pri kapelici, tam sredi križišča, sem jo vprašal, Marija, kaj je mislila Urša, ko je rekla, naj pomagam, komu in v čem naj pomagam. Marija se je grobo obregnila, ma kdo zna, kaj je mislila. Urša je bolj od onega kot od tega sveta. Ala gremo, je vrekasno. On pa pozabite. Toda nisem mogel pozabiti. Vse naslednje dneve mi je bil pred očmi njen objokani obraz in ta njena zadušenim glasom izrečena prošnja. S tem sem se mučil kak teden in neko jutro, ko sem se zbudil v sončen, srebrno čist dan, me je iznenada prešinilo spoznanje. Seveda, jaz jim lahko pomagam le tako, da o njih, o teh šavrinkah, jajčaricah, napišem roman in tako ohranim spomin na njihovo epopejo. Toda kako? Nisem si delal nobenih zapiskov, nič. Kar tako sem jih poslušal, z velikim zanimanjem sicer, se so bile njihove pripovedi nenavadno žive in so vse po vrsti pričevale o veličini, pogumu in izjemni ljubezni teh žena. Zdaj pa bi naj kar tako, brez celega kupa zapisov, pričaral roman. Bil sem zmeden, nisem vedel, ali je to sploh možno. Toda že isti dan sem poiskal prazen zvezek in začel po spominu van zapisovati najprej Marijine štorije, nato pa še pripovedi Urše Udovič in vseh drugih. Tako sem popisal vse liste in se potem spraševal, kaj pa zdaj? Kako naj začnem in kje? Skoraj vsak dan sem po pouku šel na enourni sprehod gor na Lačno, na hrib nad Gračiščem, da sem si očistil glavo od šolskih štupidec, od tega, kar se je načrekalo v zbornici, na sestankih.
Kar je ostalo spominov na delo in pogovore z učenci v razredih, to me ni motilo, ni me obremenjevalo, torej vznemirjalo, ravno obratno, to me je pomnilo z energijo, me razveseljevalo. Ko sem se nekega poznega popoldneva vrnil z Lačne, me je poklicala Marija, rekla je, naj pridem spit kavo, nato sem kako uro poslušal dogodivščine še v ring, nato pa šel v svojo sobo, naredil priprave za naslednji dan, popravil spise in ura je bila 9, ko sem sedel k pisalnemu stroju in imel namen, da začnem pisati roman o šaurinkah, o teh večnih potokah. Toda nikakor nisem mogel in nisem mogel začeti, ni in ni steklo. Tako sem se mučil kar nekaj tednov in že obupoval, češ nikoli ne boš mogel napisati tega romana, epopeje o teh pogumnih ženah, ker pač nisi domačin, nisi iz stran. In že sem bil na tem, da vse skupaj opustim, pozabim. Potem pa se je zgodilo nekaj nenavadnega. Sedel sem za pisalnim strojem, v njem je bil prazen list, v glavi praznina, ko sem začutil, kako drsim v neko čudno psihično in duhovno stanje. Občutek je bil skoraj identičen s tem, kar dojemajo naša čutila, ko se telo potopi nekaj metrov globoko, recimo do globine 5 metrov. Nastala je nekakšna gluhota. Okoliški svet se je odmaknil, zbledel in znašel sem se v nekem drugem, drugačnem svetu, še nikoli doživetem. In takrat se je začelo. Nagnil sem se nad pisalni stroj in vse je steklo gladko, brez zastojev. To so bile prve zapisane besede. Muša se je cincala kar sama dalje. Poznala je pot bolje od gospodarice, ki je sedela na njej. Tok, tok, tok so trkala kopita po kamni. Zibala se je muša, zibala se je žena na njej. Pa sem potem kar pisal in pisal vse do 2 ure. In tako se je nadaljevalo dan za dnem, teden za tednom. Vse je isto. Sprehod po hrbtu Lačne, vse do razsutih obrambnih zidov v Trgu starih Istrov, do gradišča ali, kot so rekli bolj učeni, do ostankov Kaštelirja. Ob vrnitvi v Marijino hišo so bile misli bistre in vse v meni je bilo pripravljeno se znova potopiti v oni drugi, neznani, neopisljivi svet. In tako sem pisal roman Šaurinke in bil poln zlahkega veselja. Bil sem lahke kot pero, ekstatično vesel, blažen. In velikokrat, ko sem končal s pisanjem, sem šel na nočni sprehod po cerkvi proti Smokvici, pa sem tekel, letel 0,5 metra nad zemljo in rad bi vriskal, pel, kričal od neopisljive radosti, navdušenja, energije. Pa sem se bal, kaj bodo rekli ljudje, ko me bodo slišali. Gotovo bi me imeli za malo ali močno zmešanega in to ne bi bilo dobro. Zato sem sproščal le telo, ne pa glasov, zvokov. Če se je približeval kak avto, sem se hitro skril, kajti tudi to ne bi bilo dobro, namreč, da me domačini vidijo tekati po cesti o pozni, nočni, včasih tudi že zelo zgodni jutranji uri. Med pisanjem se mi je dogajalo še nekaj čudnega. Pisal sem tudi o osebah in dogodkih, pa mi o obojem ni pripovedovala nobena šaurinka. Če sem čutil, da se je to in to res dogajalo, mi je pripoved tekla gladko. Če pa sem pisal kaj po svoje, pa s pomočjo pisateljske fantazije, se mi je pisanje zatikalo in kmalu tudi ustavilo. Zavedal sem se, da se to, o čemer sem ravno kar pisal, v resnici ni zgodilo in opisane osebe nikoli ni bilo med potokami. Seveda sem potem svoje izmišljije prečrtal in še bolj prisluškoval, ali mi prihajajo zgodbe iz kolektivnega nezavednega ali pa le iz mojega fantazijskega, literarnega, fiktivnega sveta. Ko so iz stranke prebrale roman, pa so me spraševale, kdo mi je to in to povedal in so potrjevale, da je bilo res, da se je to resnično zgodilo ali dogajalo in da je bila, recimo, Mitra Jucka resnična oseba. Včasih sem se glasno smejal med pisanjem in gor v moji sobici se tudi krokotal ali pa jokal tako na glas, da je neko noč prišla Marija trkat na vrata moje sobe in me spraševala, ali je z mano vse v redu. Popolnoma sem se užival, bil sem notri v samem dogajanju. Bil sem del takratnega časa in oseb ter dogodkov v minulem času. Zbranost je bila izredno močna, introprojekcija popolna. V takem stanju sem bil 2 meseca in pol, dokler ni bil roman končan.
Zanimivo je tudi to, da sem prihajal zjutraj v šolo skočit, svež, bister, kot da bi šel spat ob 9. uri in se zbudil ob 5:30 zjutraj. Tega še danes ne razumem. Potem pa se je začelo mučno in dolgotrajno piljenje, popravljanje, krajšanje, dopolnjevanje. Pri tem delu sem večkrat šel dol k Mariji in jo spraševal, ali sem si prav zapomnil to in to zgodbo in ta osebna trkajena imena. Marija je seveda vedela, kaj pišem, se sem jim to povedal, takoj ko mi je steklo. Pomagala mi je z nasveti, s popravki, s pripovedovanjem dodatnih novih zgodb. Piljenje romana, torej njegova dodelava, vse to je trajalo dlje od samega pisanja. Vendar sem ustrajal. Želel sem, da bi bilo vse na svojem mestu, da ne bi bilo nič izkrivljeno. Nazadnje sem čistopis dal prebrati Mariji in nato še duhovniku Alojzu Kocijančiču, domačinu iz Kubeda, ki je takrat služboval kot božji pastir na klancu pri Kozini. Marija je rekla, da je vse na svojem mestu. Kocijančič pa je imel tipkopis zelo dolgo pri sebi, dobra 2 meseca. Ko me je poklical, naj pridem na kosilo, bila je nedelja, sva se pred kosilom pogovarjala o vsem mogočem, le o romanu ne. Takrat, ko sem mu prinesel rokopis, sem mu bil rekel tole. Gospod, jaz sem Forešt, zato želim, da preberete ta roman. Če boste potem rekli, da ni za objavo, ne bom nič zameril, pozabil bom na to delo, obležalo bom predalo.